Na mladih svet stoji, pravi star pregovor. V slovenskih konicah je to še posebej res, saj imajo talentirane in pridne mlade športnike. Na državnem prvenstvu v boksu, ki se je odvijalo konec aprila v slovenskih konicah, sta Mernik Tadej in Venko Aljaž vsak v svoji kategoriji osvojila prvo mesto. Župan občine Miran Gorinšek jima je 1. junija v prostorih občine Slovenske Konjice izrekel čestitke ob osvojeni zmagi in spodbude za uspešne borbe v prihodnosti.